Hvala lepa. Lepo pozdravljeni še z moje strani. Moje ime je Matej Šobjančič in sem avtor dela z naslovom Približno računanje na ravni prevajalnika na mobilnih napravah. Naslov je precej kompliciran, zato se ne bi takoj že spuščal v vse detajle, ampak bi najprej z neko motivacijo upeljal, torej kaj je problem, ki smo ga reševali in nasplošno nekaj o strojnem učenju, kaj to je, kaj to pomeni na mobilnih napravah, za kakšne namene ga uporabljamo in tako dalje. Potem v drugem delu predstavitve pa si bomo pogledali, kaj ta naslov pomeni in pa točno vse korake, ki so pripeljali do končne rešitve. Če si pogledamo... Najprej za začetek uporabnost mobilnih naprav danes. Danes si že težko predstavljamo, da bi bili brez vsaj ene pametne naprave. Tukaj ne govorimo le o telefonih, o pametnih telefonih, o pametnih urah in pa recimo pametnih slušalkah. In te naprave dan danes ne služijo le več svojemu primarnemu namenu, torej telefonov ne uporabljamo le za telefoniranje. Ure nam ponujajo veliko več kot le odčitavanje časa. Prav tako slušalke lahko recimo uporabljamo na zanimive načine. In skupaj z vsemi temi njihovimi zmožnostmi lahko te naprave uporabljamo zato, da nam na primer izboljšajo kvaliteto življenja, nam ponujejo pot do zabave, do učenja in tako naprej. In če si recimo pogledamo nekaj primerov takšnih aplikacij, ki jih imamo dan danes na telefonih, poznamo vsi aplikacije za štetje, na primer korakov. To so izjemno razširjene in popularne aplikacije, s katerimi lahko recimo spremljamo, kako fizično aktivni smo. Vemo, da dan danes veliko sedimo, odvisno od službe, naprimer jaz ogromno sedim in mi bi takšna aplikacija pomagala, recimo mi bi spodbujala k bolj aktivnemu življenju. Potem imamo še razno razne aplikacije, kot so recimo prepoznavanje motivov na fotografijah ali pa prepoznavanje, upravljanje naprave z govorom, naprimer poznamo ukaze OK Google in Hey Siri, ki potem, preko katerih lahko potem začnemo glasovno upravljati telefon in naprimer telefonu naročimo naj opravi neko nalogo. Za vsemi temi aplikacijami ponavadi stoji nek program, nek model recimo strojnega učenja, več o tem kasneje, ki z računanjem, z veliko računanja iz, naprimer, teh podatkov, torej recimo iz zvočnega zapisa našega govora ali pa iz fotografije, ki smo jo zajeli s kamero, ali pa iz drugih senzorjev, ki so prisotni v mobilnih napravah, nekaj uporabnega izračuna, torej nek rezultat. Naprimer, ugotovi, kaj je na sliki, ugotovi, kaj smo rekli, torej kaj je telefon z mikrofonom posnel, naprimer nek ukaz. In vsi te programi, vsi te modeli so računsko precej zahtevni. Precej enega računanja je potrebno, precej matematičnih operacij mora telefon opraviti, da pride do željenega rezultata. In jasno, to zahteva električno energijo. Ta je predvsem na razno raznih majhnih napravah, kot so telefoni, ure, slušalke, zelo omejena, saj so te naprave opremljene z baterijo, ki jasno ima omejeno kapaciteto. In če želimo takšne aplikacije uporabljati na naših nizko zmogljivih recimo napravah, se moramo poslužiti razno raznih metod, kako čim bolj zmanjšati porabo energije, da bomo takšne aplikacije lahko čim dalj časa uporabljali na naši napravi. Naprimer, ena metoda za reševanje tega problema je, da preprosto naše podatke, ki jih s telefonom zajamemo, pošljemo v oblak na nek strežnik, se tam vse to poračuna, naprimer se iz fotografije ugotovi, kdo je naprimer na sliki in potem
ta podatek o tem, kdo je na sliki, pošljemo uporabniku preko internetne povezave nazaj na telefon in v aplikaciji prikažemo rezultat. Zdaj, jasno, to ni najbolj ljub način ljudem, ne, ker to pomeni, da njihovi podatki zapustijo napravo, zapustijo neko varno okolje in ko te podatki zapustijo napravo, nad njimi nimamo več nadzora. In zato se raje obračamo k drugačnim metodam in sicer k takšnim, da neke modele, ki znajo te naloge opravljati, preobrazimo v takšno obliko, da v bistvu računajo manj, ne, in ali pa računajo le na približno, ampak kljub temu dajejo neke uporabne rezultate. No, že sem upeljal prej s vsemi temi aplikacijami področje, recimo v računalništvu, ki ga imenujemo mobilno zaznavanje. In tukaj gre predvsem za reševanje vprašanja tega, kako iz vseh teh senzorjev, ki jih naše naprave imajo, s katerimi so naše naprave opremljene, izluščimo čim več nekega uporabnega znanja. Če si konkretno na primeru pogledamo, kako bi recimo delovala neka aplikacija za zaznavanje fizične aktivnosti, bi ta aplikacija recimo zaznavala, kdaj njen uporabnik hodi, kdaj sedi, kdaj leži in tako naprej. In bi recimo potem uporabniku prikazali na koncu tedna, koliko časa je sedel, koliko časa je hodil, bi ga s tem spodbujali k bolj fizično aktivnemu življenju. Ta slika prikazuje en senzor, ki je prisoten že, prikazuje ja, pogled na senzor, ki je prisoten že v praktično vseh pametnih napravah, recimo v telefonih. In sicer gre za pospeškometer. To je en preprost senzor, to je relativno, ne, senzor, ki nam pove, kakšen je pospešek naše naprave v treh prostorskih oseh. Torej po osi X, Y in Z recimo. In če podatke z tega senzorja, torej ta pospešek v nekem trenutku v času, odčitamo nekajkrat na sekundo in potem te pospeške izrišemo takole na nek graf, vidimo recimo takšno sliko. In zdaj samo po sebi iz te slike težko karkoli razberemo. Zdaj, če vam povem, da ta leva stran slike prikazuje očitke z tega senzorja, ko sem sedel z računalnikom in ta desni del očitke z tega senzorja, ko sem se sprehajal po stanovanju, si lahko mislimo, ok, najbrž bi se dalo nekako avtomatsko ugotoviti iz neke takšne slike, kaj je uporabnik takrat počel. In kako bi zdaj, s kakšnimi pristopi bi lahko to ugotovili? Torej, s kakšnimi pristopi bi lahko razločili med hojo in med sedenjem iz podatkov z tega senzorja. Zdaj, v računalništvu na splošno, recimo, se v ta namen lahko uporablja en način procesiranja signalov, ki ga imenujemo prečna korelacija, ampak to niti ni tako bistveno. Rad bi vam pokazal na nekem preprostem, zelo okleščenem primeru, kako bi to delovalo. Recimo, imamo dva signala. Recimo si predstavljamo, da je to nek zelo odblizu pogledan košček tiste slike odprej. In imamo dva signala, ki sta si relativno podobna. Zdaj, če tukaj iz teh dveh signalov, ki so v bistvu neke vrste številk, recimo, ki se spreminjajo s časom, če ob istem času odčitamo iz obeh signalov to vrednost in jo recimo takole zapišemo v neko tabelo, če potem te istoležne elemente, ne, torej recimo ta dva in tako naprej, če takšne elemente skupaj zmnožimo, njihove številske vrednosti in potem to skupaj seštejemo, dobimo neko številko.
In to številko si v tem primeru lahko interpretiramo kot podobnost teh dveh signalov, torej rdečega signala in modrega signala. Zdaj, v nadaljevanju tega predavanja bomo enemu od teh signalov preprosto rekli signal, drugemu pa bomo rekli filter. Torej, ta filter, to je v bistvu neka naša šablona, ki jo uporabljamo za to, da lahko z njo primerjamo naš signal. Torej, naprimer, lahko bi imeli šablono in bi jo postavili čez ta del signala in če bi bila ta šablona podobna v signalu hoje, bi recimo bila podobnost visoka in bi se odločili, ok, ta signal predstavlja hojo. Če si na nekem podobnem primeru pogledamo še, kaj se zgodi, ko signal in filter nista podobna, sta si precej različna, vidimo, da ko sledimo istemu postopku, torej ko spet zmnožimo te istoležne elemente in potem te vrednosti skupaj seštejemo, dobimo številko, ki je manjša. Torej, naša mera podobnosti, bi lahko rekli, nižja. Zdaj pa smo zopet postavljeni pred neko težavo. Zdaj, na tem zelo preprostem primeru si še lahko nekako predstavljamo, da bi s takim pristopom, ko imamo naš signal, torej naš ta signal in potem neko šablono različnih signalov za različne fizične aktivnosti, torej za hojo, za sedenje in tako naprej, bi za recimo enega uporabnika, naprimer zame, bi mogoče lahko poiskali takšne šablone, takšne filtre, da bi ta problem lahko rešili. Ampak zlasti, ko gre recimo za mobilne aplikacije, za katere ponavadi razvijalci želimo, da bi imele čim več uporabnikov iz celega sveta, torej bi to našo aplikacijo za recimo zaznavanje fizične aktivnosti in beleženje fizične aktivnosti uporabljala velika množica uporabnikov, ki imajo različne naprave, ki imajo različen ritem, hoje in tako naprej. S takšnim preprostim prestopom verjetno ne bi prišli zelo daleč. In ker pa so na voljo podatkovne zbirke, torej podatkovne zbirke takšnih signalov za velike množice uporabnikov in te podatkovne zbirke za vsakega izmed recimo koščkov takšnega signala, vemo, kaj ta signal predstavlja, torej imamo na voljo neko bazo, iz katere lahko črpamo znanje o tem, kako izgledajo signali za različne aktivnosti, se lahko poslužujemo algoritmov in postopkov iz področja strojnega učenja. Torej, da se čim manj ukvarjamo s tem, kakšna naj bo ta šablona, da bomo lahko iz signala razbrali, za kaj gre, se poslužujemo algoritmov strojnega učenja. Če na hitro povzamem, zakaj pri strojnem učenju gre. Naprimer, poznamo gromozansko množico različnih postopkov, različnih algoritmov za strojno učenje, ampak en tak zelo preprost pristop k strojnemu učenju so odločitvena drevesa. Zdaj, tukaj na sliki, oprostite mi, ker je v angleščini, ampak vse bom potem razložil, kaj to odločitveno drevo predstavlja. Deluje nekako, to odločitveno drevesa delujejo tako, da v bistvu se na vsakem razpotju o nečem vprašamo in potem glede na to, naprimer, če se vprašamo, kakšno je v primeru odločitvenega drevesa za napovedovanje vremena jutri, recimo na podlagi tega, kakšno je vreme danes, lahko recimo pogledamo skozi okno in se vprašamo, kakšno je vreme zunaj in če je recimo zunaj oblačno, potem nam to odločitveno drevo pravi, jutri bo deževalo. Zdaj, kako pridemo do recimo takšnega odločitvenega drevesa? Zdaj, za tak primer, ko govorimo o nekem nam zelo poznanem fenomenu, kot je vreme, bi se najbrž lahko vsak izmed nas na podlagi svojih izkušenj relativno hitro odločil, katere zunanje dejavnike bo opazoval in kako se bo na podlagi teh zunanjih dejavnikov odločal o tem, kakšno bo vreme jutri.
Lahko pa bi v, tako, v dejansko, če bi se šli resno strojno učenje, bi poiskali naprimer na spletni strani Agencije Republike Slovenije za okolje zbirko vremenskih podatkov za preteklo leto in bi potem te podatke pokazali meteorologu, naprimer, ki se na nje dobro spozna in bi nam pomagal iz teh podatkov izbrati take karakteristike teh podatkov, torej naprimer zračna vlaga, temperatura, moč vetra in take stvari, ki, nad katerimi bi potem lahko zgradili takšno odločitveno drevo, da bi to odločitveno drevo čim bolj natančno napovedovalo vreme jutri. In tem karakteristikam podatkov pravimo značilke, torej to so neke lastnosti podatkov, s katerimi, ki nam o razpletu, torej o rezultatu nekega algoritma, torej ali bo jutri recimo deževalo, povejo čim več. V tem primeru si spet je relativno enostavno predstavljati, da lahko določimo neke take lastnosti, torej kot so recimo zračna vlaga, ki nam bodo govorile o tem, kakšno vreme bo jutri. Ampak v primerih, kot pa jih imamo mine, torej recimo razbiranje fizične aktivnosti iz nekega signala razbranega z enega senzorja v telefonu, pa je to zelo težko. Zato se v teh primerih odpovemo ročnemu izbiranju teh značilk in se raje obrnemo na nevronske mreže, pri katerih gre ravno za to, da iskanje značilk, torej prepustimo nekemu algoritmu, ki se iz velike zbirke podatkov, torej recimo iz vremenskih podatkov za preteklo leto, lahko z nekimi kompleksnimi matematičnimi postopki nauči tega, kako podatke med seboj povezati, da se bo iz tega dalo napovedati recimo jutrišnje vreme. Če na hitro povzamem, zakaj gre pri nevronskih mrežah, zdaj tako površinsko je problem za nekega računalničarja relativno preprost, ampak gre za v bistvu pri učenju, ne, gre za če najprej predstavim, kako je nevronska mreža zgrajena. Torej, nevronska mreža je zgrajena iz nevronov. To so neke strukture, ki lahko privzamejo neko številsko vrednost in potem še iz povezav med temi nevroni. In če lahko si predstavljamo, da potem tukaj na vhodne nevrone, na vhodnem nivoju nevronske mreže, zapišemo neke podatke, recimo današnjo jutranjo temperaturo, hitrost vetra in pa zračno vlago. In potem te podatke potisnemo skozi nevronsko mrežo in se preko teh povezav aktivirajo raznorazni nevroni v nevronski mreži in tako dalje. In takšnih skritih nivojev je lahko več na nizu njih enega en za drugim in potem na koncu pridemo do nekega rezultata. Zdaj, v tem primeru recimo lahko si ta rezultat interpretiramo kot verjetnost, da bo jutri deževalo, je 90%, naprimer. Zdaj, kako točno poteka to učenje? Tega, v to se v današnji predstavitvi ne bom spuščal, gre za neke matematične, predvsem postopke, kako se potem neke napačne napovedi, za katere vemo, da so napačne, izrabi, da se potem te povezave popravi in da se te nevrone poveže na način, da naša nevronska mreža za vhodne podatke prinese željeni rezultat. Ampak naj bo to dovolj za danes. Poznamo še eno drugo obliko nevronskih mrež, ki jih imenujemo pa konvolucijske nevronske mreže. Te se tipično uporabljajo za primere, ko želimo, na primer, prepoznavati motive na slikah. Zdaj zopet, kako točno vse to skupaj poteka, bom povzel na precej preprost način. Naprimer, osnovni konstrukt teh nevronskih mrež
je operator, ki ga imenujemo konvolucija. In če se spomnimo iskanja podobnosti med dvema signaloma, ki sem jih prej opisoval, je ta operacija nekako zelo sorodna temu iskanju podobnosti med dvema signaloma. In sicer, če se predstavljamo neko fotografijo, ki jo lahko razumemo kot neke vrste signal, ne, torej recimo slikov 5x5 slikovnih točk velika fotografija, in potem se čez to fotografijo sprehodimo, čez ta naš signal sprehodimo z nekim filtrom na enak način kot tukaj, potem na vsakem tem koraku recimo zmnožimo isto ležne elemente skupaj, potem vsoto teh številk seštejemo in dobimo neko novo število, ne, torej tole vsoto odprej, ne, in jo potem to zapišemo ob vsakem premiku tega filtra na svoje mesto in dobimo neko novo sliko, ne, nek nov zapis naše fotografije, ki recimo predstavlja nekaj drugega. Ne. Če si pogledamo potem, kako je celotna konvolucijska nevronska mreža sestavljena, ta je sestavljena iz zopet večjih nekih umestnih korakov, tako kot prej tista polno povezana nevronska mreža. In tukaj na primeru je prikazana neka konvolucijska nevronska mreža za prepoznavanje ročnih zapisov števk. In če opišem, kaj približno se v takšni nevronski mreži dogaja, ne, tako kot smo prej videli na tistem videu, se čez to sliko ročno zapisane številke 2 sprehodimo z večjimi temi filtri, z večjimi šablonami in dobimo, tako kot smo tukaj dobili eno sliko, tukaj potem za vsakega izmed teh filtrov dobimo novo sliko in potem nad temi slikami zopet naredimo podobno operacijo in zopet podobno operacijo in tako naprej. In na koncu pridemo do nekega zapisa, če so bili te naši filtri in vse te matematične operacije ustrezne, do nekega zapisa, iz katerega lahko recimo razberemo, da gre na sliki, ki smo jo potisnili v nevronsko mrežo, za števko 2. Tukaj je še ogromno enega znanja zadaj, v katerega se zopet ne bom spuščal, ker nimamo dovolj časa, ampak naj bo to dovolj za potrebe razumevanja, nadaljevanja tega predavanja. Torej, zdaj mislim, da razumemo dovolj nekih podrobnosti, nekih specifičnih podrobnosti o nevronskih mrežah in o strojnem učenju, da lahko razumemo takšen naslov. Približno računanje na ravni prevajalnika na mobilnih napravah. Ne, zakaj gre? Torej, naš cilj, s katerim smo začeli današnje predavanje, je, da prihranimo na porabi električne energije. Torej, da radi bi čim manj računali in dobili iste rezultate. Torej, potem vsega s tem, kje točno bomo manj računali in kje točno bomo prihranili na električni energiji, s tem se ne želimo ukvarjati preveč, zato želimo imeti nek računalniški program, ki bo se odločal o tem, katere recimo operacije, katere te operacije v konvolucijski nevronski mreži, ki smo videli, da jih je ogromno, naj se izvedejo približno, torej pri katerih operacijah bomo izpuščali določene izračune in tako dalje. In vse to želimo uporabljati na mobilnih napravah. Torej, poskrbeti moramo, da bodo ta orodja, ki jih bomo razvili, in vse, kar gre skupaj, pač uporabno na mobilnih napravah. Torej, naprimer na pametnih telefonih, osredotočili smo se na pametne telefone z operacijskim sistemom Android. Torej, če povzamem nekako vse, celotno rešitev, torej kaj vse potrebujemo, da bomo lahko, da se bomo lahko šli približno računanje na ravni prevajalnika na mobilnih napravah.
Torej, najprej potrebujemo nek napovedni model, ki bo iz tistih podatkov, senzorjev, ki sem jih prej večkrat že pokazal, lahko razbral, kaj je takrat, ko so bili te podatki očitani senzorja, uporabnik počel. Ne, torej, ali hodi, ali sedi, ali leži. In potem bi radi imeli neko mobilno aplikacijo, ki bi iz teh podatkov, ki bi potem to beležila recimo in uporabnika obvestila, ta teden ste preveč sedeli, na primer. In ker je to zopet ena taka stvar, ki ni preveč bistvena za to predavanje, bom to rajši izpustil. Recimo, da poznamo neko konvolucijsko nevronsko mrežo, takšno, ko sem jo prej kazal, zato, da nam iz signala, iz tistega signala, prebranega z pospeškometra, napove, kaj ta signal predstavlja. Potem se moramo odločiti, kje bomo torej prihranili na porabi električne energije. Torej, kaj bo tisto, kar bomo računali približno. Če na hitro osvežimo spomin, kako konvolucijske nevronske mreže delujejo in kaj konvolucija sploh je, se spomnimo, da se takole premikamo po neki fotografiji, recimo na roke napisani številki 2, in na vsakem koraku, na vsakem premiku tega filtra nekaj izračunamo. In če se zdaj vprašamo, kaj bi lahko naredili, da bi bilo treba računati manj in bi bil rezultat recimo še zmeraj nekako podoben tistemu, ki bi ga dobili, ko bi upravili vse matematične operacije v tem primeru, nam pridejo na pamet, naprimer, takšni pristopi. Torej, ko se premikamo s to šablono preko fotografije, lahko, naprimer, na vsakem koraku uporabimo le 5 od teh 9 elementov našega filtra. Potem lahko, recimo, spuščamo vsako drugo vrstico, ko računamo to konvolucijo, ko se s filtrom premikamo preko fotografije ali pa vsak drugi stolpec. In s tem bomo jasno naredili napako, s tem bomo jasno konvolucijo izračunali narobe. Torej, ta slika bo drugačna, če nekatere operacije izpustimo, ne? Ampak to je v bistvu naš cilj. Ne? Mi želimo nekaj izpustiti, da bomo računali manj, prihranili na porabi baterije in vseeno dobili nekakšen rezultat. Torej, zdaj potrebujemo pa način, kako bomo zdaj te približne operacije, ki jih poznamo, ne, za katere vemo, kako približno delujejo, kako bomo zdaj vzeli nek model za prepoznavanje fizične aktivnosti, ne, neko nevronsko mrežo, ki smo jo že naučili, in te načine, in kako bomo prišli zdaj do takšne oblike te nevronske mreže, tega napovednega modela, ki mu bomo lahko nastavili, kako natančno naj deluje. Zato smo uporabili eno orodje, ki se imenuje Aprox HPVM. To je recimo en naš prevajalnik, ne, recimo temu, ki vzame neko nevronsko mrežo, nek zapis naučene nevronske mreže, torej zares skupek nekih številk, in to prevede v tako obliko, da lahko za to novo nevronsko mrežo zdaj rečemo, nastavimo, kakšna je njena natančnost. Torej, ali naj deluje povsem natančno, da bomo dobivali pravilne rezultate, torej, da se bo mreža čim manjkrat zmotila o naši fizični aktivnosti, ali pa recimo dovolimo, da se lahko v nekih primerih zmoti, torej, da recimo za nek signal napove, da sedimo, čeprav smo takrat stali. In ker želimo, da bi se takšne nevronske mreže potem izvajale na mobilnih napravah, moramo razviti še neko izvajalno okolje, torej nek še dodaten program, ki bo potem na telefonu računal te približne operacije,
ki bo gnal to strojno učenje na telefonu in potem dajal uporabniku rezultate o tem, kakšna je njegova fizična aktivnost v danem trenutku. Ok, torej zdaj poznamo, torej, kaj bomo približno računali in kako bomo prišli do neke oblike modelov, ki jim lahko rečemo, delaj približno, da bomo prihranili na nekaj odstotkih baterije. In kot smo prej pri tisti konvolucijski nevronski mreži videli, je teh konvolucij, torej teh operacij matematičnih v nevronskih mrežah ogromno. In če zdaj pomislimo, ne, vsaki izmed teh operacij lahko nastavimo, kako natančno naj deluje. Torej, ali naj se tisti elementi izpuščajo pri računanju ali ne. In zato v bistvu potem nastane neka gromozanska množica različnih kombinacij tega, kaj bomo približno računali in tako naprej. In mi pa želimo v naši aplikaciji imeti nekaj samo najboljših takšnih približnih modelov, ne, približnih nevronskih mrež, ki bodo prihranile čim več električne energije, ki bodo imele čim manjšo porabo baterije, ampak ki bodo še zmeraj dajale dovolj natančne rezultate. Torej, če recimo izrišemo različne te kombinacije teh operacij, ki jih bomo izvajali približno, ne, pri katerih bomo izpuščali neke izračune. Če izrišemo, kako se spremeni njihova točnost, torej točnost teh nevronskih mrež v tako sliko, da po eni osi odčitavamo, kakšen je njihov upad točnosti in po drugi osi, kakšna je naša pridobitev na hitrosti izvajanja takšne nevronske mreže, ne? Torej, kar posledično pomeni, da porabi manj električne energije. Lahko opazimo, da te različne kombinacije prinašajo različen kompromis med natančnostjo in varčnostjo, recimo. Torej, različne te kombinacije ovrednotimo s pomočjo orodij, ki smo jih razvili zato, da lahko to izmerimo na mobilnih napravah. In potem izmed teh kombinacij približkov izberemo takšne, ki nam dajo za dani upad točnosti, torej pri neki izgubi natančnosti, še zmeraj najboljšo možno natančnost modela. Torej, tak model, ki bo pri nekem upadu točnosti še zmeraj dajal najboljše možne rezultate. Če pogledamo, kako točno se spreminja točnost naših napovednih modelov za recimo razpoznavanje fizične aktivnosti pri različnih nivojih približkov, torej recimo na tej sliki lahko vidite tukaj, okay, na spodnji osi prikažemo različne kombinacije približkov nevronskih mrež, torej različne približne konfiguracije, recimo temu, nevronske mreže, urejene od najbolj natančne na levi do najmanj natančne na desni. In potem tukaj izrišemo, kakšen je upad točnosti za različne aktivnosti. In lahko hitro opazimo, da to približno računanje v teh naših modelih ne vpliva enako na vse aktivnosti. Če si predstavljamo zdaj recimo tukaj neke tiste signale iz pospeškometra, ne, in da poskusimo zaznati, ali ta signal predstavlja hojo,
vidimo, da lahko to z relativno visoko natančnostjo, torej brez nekega resnega upada natančnosti, zaznamo tudi takrat, ko uporabljamo najbolj približno nevronsko mrežo, torej model, ki je najbolj okleščen, ki je najbolj ohromljen, recimo. Medtem, ko prepoznavamo hojo po stopnicah navzgor in navzdol, je razločevanje bistveno težje. Razločevanje med signalom, ki predstavlja hojo po stopnicah navzgor in hojo po stopnicah navzdol, naprimer, pri teh aktivnostih bodo naši približni modeli delali bistveno več napak. Torej, bodo bistveno večkrat na mesto, naprimer, hoje po stopnicah navzdol, napovedali neko drugo aktivnost. In tega jasno nočemo, ker želimo, da bi bili naši modeli, torej naša aplikacija za prepoznavanje aktivnosti, čim bolj natančna, da bi se čim manjkrat zmotila. Zdaj, lahko počasi začnemo razmišljati o tem, kako bi s vsem tem znanjem, ki ga zdaj imamo o tem problemu, torej o naši aplikaciji za beleženje fizične aktivnosti, kako bi lahko ta problem rešili? Torej, kako bi zaznali, recimo, kdaj naša aplikacija napoveduje napačne rezultate? V tem delu smo se tega lotili nekako tako. Če pogledamo, kakšno je vedenje uporabnikov, ki uporabljajo, recimo, aplikacijo za beleženje fizične aktivnosti, si lahko predstavljamo, da nekateri prehodi med različnimi aktivnosti niso tako verjetni kot drugi. Recimo, lahko si predstavljamo, da uporabnik teče in potem, naprimer, v nekem trenutku je utrujen in prične s počasno hojo. Prav tako se lahko predstavljamo, da uporabnik hodi, se sprehodi do, naprimer, postelje in se uleže. Medtem, ko, naprimer, nenaden prehod izteka v ležanje, zagotovo ni nekaj, kar se pogosto dogaja, če pa se, je pa to ponavadi nekaj, česar ne želimo zabeležiti v naši aplikaciji. In s takšnim modelom potem lahko, recimo, analiziramo obnašanje neke množice uporabnikov, recimo iz neke podatkovne, na neki podatkovni zbirki in pogledamo, kako pogosto se zgodi, da bi uporabnik iz teka prišel v hojo ali pa iz hoje prišel v ležanje in tako naprej. In potem z uporabo tega znanja, teh verjetnosti različnih prehodov med aktivnostmi, potem ocenimo, kdaj je naš model, naš napovedni model za napovedovanje fizične aktivnosti naredil napako. Če je model v nekem trenutku napovedoval, ok, zdaj uporabnik teče in v naslednjem koraku model napove, zdaj uporabnik leži, potem je najbrž naredil napako. In lahko na podlagi te ocene se potem odločimo, da bomo začeli uporabljati neko obliko nevronske mreže, za katero vemo, da daje bolj natančne rezultate. Ker smo prej uporabljali, recimo, neko zelo približno nevronsko mrežo in z njenimi rezultati nismo več zadovoljni. Ampak, zopet, če želimo imeti tak model, potrebujemo neko podatkovno zbirko. Spet potrebujemo podatke o uporabnikih in njihovem vedenju, da lahko potem ocenjujemo te verjetnosti prehodov med različnimi aktivnostmi. Zato v resnici uporabimo še nek bolj preprost pristop. In sicer, če si predstavljamo, kako bi nek uporabnik uporabljal takšno aplikacijo, recimo ta aplikacija vsakih, ne vem, 15 sekund, naprimer, zabeleži, kaj uporabnik počne, in v bistvu je bolj verjetno, da je neka aktivnost, ki jo je aplikacija napovedala v nekem trenutku,
da se ne bo kar takoj spremenila. Ne. Ljudje načeloma ne, svoje aktivnosti ne spreminjamo zelo hitro. Ne. Če gremo teč, tečemo na primer pol ure. Če hodimo, če gremo na sprehod, na primer, če sedimo, sedimo za računalnikom v službi in zopet sedimo daljše časovno obdobje. Zato ob tem nenehnem zaznavanju, recimo vsakih 15 sekund, lahko rečemo, da pričakujemo, da se naša aktivnost ne bo spremenila. Torej, kadar se naša aktivnost spremeni, kadar ta model, napove, da se je naša aktivnost spremenila, to ocenimo, kot da se je model zmotil. In zopet, če smo uporabili neko zelo približno nevronsko mrežo, ki ne daje najbolj natančnih rezultatov, potem zaznamo, ok, zdaj je začela nevronska mreža delati napake in ker si napak želimo čim manj, začnemo uporabljati bolj natančen model. Da vse to skupaj ovrednotimo in preizkusimo, kako dobro takšni pristopi delujejo, torej kakšen je prihranek na porabi baterije in kakšen je upad natančnosti, torej kolikokrat se zdaj ta naša aplikacija zmoti, ker smo vse to, ker smo počeli vse to. Razvijemo še eno preprosto aplikacijo z takšnim uporabniškim vmesnikom, ki v bistvu omogoča samo to, da vklopimo zaznavanje naše aktivnosti in potem bo ta aplikacija ves čas beležila, odčitavala podatke iz senzorja in s pomočjo nekega modela strojnega učenja napovedovala, kaj počnemo, ne, kaj je naša fizična aktivnost. Če si zdaj na nekem primeru pogledamo, kako se vse to skupaj obnese, si lahko pogledamo tole sliko. Zdaj, prej smo videli v tisti zeleni sliki različne aktivnosti in ta slika je sestavljena na enako, le da je zapisana v angleščini. Torej, tukaj vidimo, tukaj so zapisane različne aktivnosti, ki se nanašajo na potem te zelene točke. Kaj točno to pomeni, bom razložil kasneje. In potem v vsakem trenutku v nekem 13-minutnem, 12-minutnem obdobju, ko sem se sprehajal doma po stanovanju, ob večkrat na sekundo napovemo, kakšna je fizična, kakšna je bila takrat moja aktivnost, torej kdaj sem hodil po stopnicah, sedel, ležal in tako naprej. Tukaj na in ja, te aktivnosti so prikazane z zelenimi in rdečimi pikicami. Rdeče pike prikazujejo napovedi, ko se je ta naša približna nevronska mreža zmotila, ne, ko je bila njena napoved drugačna od tiste nevronske mreže, ki deluje pri polni natančnosti. In s to črtkano črto pa je prikazano, kako se ta približnost spreminja. Ne. Kako, kdaj se naš model pomika proti bolj in bolj približnim nevronskim mrežam, torej proti bolj in bolj približnim različicam nevronskih mrež in kdaj se potem odloči, da je zdaj pa nevronska mreža začela delati napake, da napoveduje napačne aktivnosti in se pomakne proti bolj, zopet bolj natančnim različicam našega napovednega modela. No, če si pogledamo, kako se je to obneslo na temle primeru, vidimo, da od začetka v bistvu tako naš model kot tako približen model kot tisti model, ki je povsem natančen, delata enake napake in vidimo, da je njuna napoved vedno enaka, torej to je označeno zeleno pikico. In ker se te aktivnosti vedno spreminjajo, napovedane aktivnosti se ves čas spreminjajo, se v bistvu nikoli ne pomaknemo proti nekim bolj približnim variantam našega modela. Ko pa se
napovedane aktivnosti naše aplikacije torej nekako ustalijo, pa se začnemo pomikati proti bolj in bolj približnim različicam našega napovednega modela in s tem začnemo prihraniti na odstotkih baterije. Potem, ko pride do neke motnje, ko se spremeni napovedana aktivnost te približne nevronske mreže, to napako recimo zaznamo in se premaknemo proti manj približnemu modelu. Kot lahko tukaj vidite, se je ves čas, ko sem po stanovanju hodil, le malo krat res začelo uporabljati neke bolj približne izvedenke te nevronske mreže. Se pa lepo vidi, ko sem se usedel in se je signal odčitan z pospeškometra postal take oblike, kot smo ga videli na začetku, torej tiste bolj ravne črte. Tukaj naš model ni delal prav nobene napake. Ves čas je napovedoval isto aktivnost, torej sedenje, in zato smo lahko ves čas dvigovali torej približnost našega modela, dokler ni naposled le naredil napake oziroma vprašanje, tukaj sem najbrž celo ostal, in potem, ko je prišlo spet do spremembe aktivnosti, spet zmanjšamo, se pomaknemo proti bolj natančnemu modelu in s tem zagotovimo, da naša aplikacija ves čas deluje čim bolj natančno. S takim postopkom lahko prihranimo približno 15% električne energije v telefonu, torej porabimo manj s tem približnim računanjem. Jasno pa ob tem tudi delamo neke napake in sicer v približno 10% teh napovedi fizične aktivnosti se je nevronska mreža zmotila in napovedala napačno aktivnost, ampak vseeno smo s takšnim rezultatom lahko nekako zadovoljni, ker v bistvu prihranimo več, kot izgubimo. Torej izgubimo nekih 10% točnosti, ampak smo prihranili 15% električne energije v tem konkretnem primeru. In to nam pove, da s takšnim pristopom strojnega učenja na mobilnih napravah lahko pridemo do boljše učinkovitosti in z nekimi metodami, kako potem ocenjujemo, kdaj naši modeli še dajo pravilne rezultate in kdaj ne, ohranimo kljub samo velik del točnosti naših napovednih modelov. To je z moje strani za danes vse. Zdaj pa bo na voljo še nekaj časa za vprašanja, ki jih imate. Hvala.